Razglednici di doma, servis, mumeni, klientak, pedofil, sakis, kadam se do proponasam, proponesi juki, infse lubezni kredi, mumeni, klientak, bursui, sakis, kadam se furtuim, nata vesavostiona, mater tradizio in roto truto, mumeni, klientak, probete, sakis, kadaro vrstupima, resujem svetovne probleme, in se predmanjam. Dami je moženska vse jasno. Mumeni, živjen tak, fašist, vsakič. Kada hnoćem razumeti, zakaj muslimani im živi, obrezuje jo svoje potomce. Mumeni, živjen tak, revolucionar, vsakič. Kada obrazujem, pokvarjeni pisola, kime v svojem, neprekinjenem zlakovanju, opominja na potrebo, ponedevni revoluciji. Mumeni, živjen tak, pede. Sakić, kada mi kak pripadnik, iz neka spola, iz matemarkanten, prez dobrega razloga, v meni, živjen tak, poblazne ljamevićan, sakić, kada si, prebivajoč komentarje, na polnutnem zglednem forumu, želim posjedovati hrzostrelko, v meni, živjen tak, absolutist, sakić, kada se na identičen način, spuščam v nekaj, kad se še nikoli ni, dobro končalo. Pöze, tripikice, mömeni. Is obedi ventriloquista, asiatrice is dictitoma, trubis, christe visiva, domen sa psihiatra, se otroistva, slishim v svoji glavi glas, na ime ki popisujete vrstice, se ozima, me preganja. Zvrfate odač do nadele, odvrdim svoje očetovstvo. Njegov jezik je cenzura, in zemra vse odnaša krota, dovolí v mojem imenu, v mojem besedniaku. To še ne pomeni da ga obvladujem. Vse povrjeno. Nikom meni, ali meni. Vse povrjeno. Zamočati, kam zamoči, uhaja tako meni krov njemu. Chyste vyzývam, chyste vyzývam. Moje šísmo na ňem. Je samoreakcia na to, tá sobe zasačili v tém telesu, kiem se nezmorem predmaňati. Dobre, dobre, dobre. Doma, moja biografia je veleženie. Vse to je v vevišných reakcii. In môj zvol, kako vse ostalo, je zdroj symptom poskusných zajčkov. Zome zdrojný krok poskusného zajčka, da by v opazovaniu z malé distance. Prišli do toho na vnášania. Ki je v njihovem imenu zastavil to vetro. Vieram, vyzývam, Christe, vyzývam. Môj čas je smetlišče v rodovine. Moja kráva, to zamec za vlákanie. In meni se že pošte do kisa. Od vse možnosti, za jezit me chrobi vonta. Ni panike! Komentár sem jedna. Na ohrobie kontexta. Ni statusa. Ni potrafím povedeť stres. Ni panike! Zdravím svoju vernosť. Ni statusa. Dvolično kalkulivajoč, da se tisti to povsem zdravo razumstvo, ne glede na obmeščenost, o mojim nameni, in če tudi se tistaj vse skupaj, še ne zdi tako, ne... Preprosto veš sa vas. Nikoli ne recite hrenog. Preprosto veš sa vas. Življenje? Moj. Moj, moj, moj. Moj. Najboljši. Vse bo vredno. Moj. Najboljši. Ne objavi, kar te lahko knjava. Najboljši piščance. Piščance. Piščance ca... Hitro opravi z bolečino. Piščance ca moj, ca Sergej. Piščance sa vse. Piščance sa Steven. Piščance za... Vse. Muanis sud. Piščance sa muanis, piščance sa vse. Razumemo piščance. Nazaj k naravi. Razumemo piščance. Dobro stran kruha, dobro stran kruha, dobro... No. Okus podobno?
Sergej bo to povedal na mesto tebe. V vsakem trenutku. Biče naše mladosti. Mladosti! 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 Vse bo v redu. Mladosti za lepši dan. Mladosti dobrodošli doma. Da mladosti piščance za vse piščance za vse mladosti. Mladosti. Z okusi narave do okusa zmage. Mladosti. Sergej. Wissen Sie, was unsere 400.000 Unternehmen für Sie leisten? Sergej, do you know? Wissen Sie, Sergej, was unsere 4.000 Unternehmen für Sie leisten? Do you know that? What our 4.000 factories are doing for you? Ja. Welcome to performance, Sergej. I think I'm a little bit lost. Can you help me? Can you strong be my guide? For night. Strong for life, Sergej. Just do it. Just do it. Räumungsverkauf! Ein Ganove ist entkommen. Salepschidan. Du kannst ihn mit neuen Netzwerfern fangen, Salepschidan. Salepschidan. Wir brauchen Helden, Salepschidan. Salepschidan. Um ihn zu schnappen, Salepschidan. Salepschidan. Volle Power, Sergej, Salepschidan. Salepschidan. Mit dem Polizeiwagen, Salepschidan. Salepschidan. In Lego City. Brechen gefährliche Banditen aus. Salepschidan. Doch wir schnappen sie. Scha, schna, schna, Salepschidan. Salepschidan. Wir stecken sie ins Gefängnis. Salepschidan. Salepschidan. Die Gefangenen warten am Überwachungswagen. Salepschidan. Schnapp dir die Gefangenen. Salepschidan! Salepschidan! Nimm sie ins Verhör! Salepschidan! Salepschidan! Und bring sie hinter Gittern, Sergej! Salepschidan! Sergej, bring sie hinter Gitter! Sprechen Sie Deutsch? Salepschidan. Salepschidan.